Naori nasai rasi. Moram već. Ne moram već tako naprej. Misli na hčerko. Da se kaj ne zgodi. Pridi, mojca. Stani. Sonce je že zunaj. Pojdi se ven igrat. Ali se greš tudi ti z mano ven igrat? Mama se ne počuti dobro. Moram počivat. Ali lahko ostanem s tabo? Mogoče jutri, metuljček. Prišla do gore, do gore, do bistro gore, kamor niče drug ne more. Pa li se pipa gre, da bi prišla do gore, do bistro gore, kamor niče drug ne more.
hitro tečeš za tako majhno deklico. Ni potrebe, da bežiš pred menoj. Si pa storila prav, da si pobegnila od kovača. Stvari, ki jih počne tvoji mami, niso prav lepe. Kaj je z mojo mamo? Mi hočeš pomagati? Da, sem mama. Po noči, ko spiš, kovač odpelje mamo. Priklenejo, odpeljejo daleč stran. Moraš ji pomagati. Da, a kako? Je en način. Saj ji hočeš pomagati. Kako? Ne vem. Mislim, da si še premlada. Ni veliko, kar lahko storiš, da bi ji pomagala. Če tudi bi ji sledila. Черный очи дакла закат.
Jason, jaz gizdava vsak šadejkla, vsak štara. Proste. Bojim se, da bi šlo lahko drugače. Samo pohiti. Sonce je že skoraj zašlo. Že čutim. Pojdi. Začenja se. Nazaj bom ob sončnem vzhodu. Pojdi stran. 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 Stran.